zdravo, tukaj včeraj, medtem ko sem šel v lekarno, sem tukaj parkiral zraven bolnice na Novo mesto. Sem šel domov, ko sem šel domov, ko sem odhajal, sem avto obračal in sem naletel na eno žensko, ki je vpila tukaj, da rabi nekdo pomoč v vodi. Tem časem sem šel z avta ven, pa ter pomagal, skočil v vodo, pa ter pomagal ženski, da je zlezla na, tukaj na obalo. Z avta, ki je bil že nekaj napolnil z vodo. To je bilo okoli 12. ure. Pomagal sem jim, zatem so prišli policisti, reševalci, ter gasilci. Odprl sem vrata, pa tako, da sem se naslonil na tukaj na avto, da sem se zelo zapomagal na zadnje vrata, da sem se odprl. In odprl vrata, bilo je zelo težko, zaradi tega, ker voda ima zelo močen opor. In je težko odprt, če voda ti je ful upora. Ko sem odprl vrata in gospa je bila že v šoku in je rekla, če ji lahko pomagam, sem rekel, da ni problema. Sem jo prijel za trebuh in se pomagal ven, da je prišla na obalo, ker je bilo, nisem dosegel tal in sem malo plaval z njim. Potem se mi je zahvalila, rekla je hvala, sem videl, da je bila še zmeraj veliko v precejšnjem šoku. Medtem, potem so pa že prišli reševalci in so naj v kombi. Mene so zaveli v tako folijo, ki je proti, da ga mi je bilo toplo ful, ker je bila zelo mrzla voda, njo so tudi oskrbeli. Mislim, da naprej je tudi v bolnicu.